Pozdravljeni, spoštovani obiskovalci. Danes ste na naši šoli na informativnem dnevu. O naši šoli veste že veliko. Lahko ste se pozanimali na spletni strani, kakšno stvar ste izvedeli iz medijev, še več mogoče o tistih, ki so na šoli sedaj ali pa so jo že zaključili. Jaz verjamem, da boste danes izvedeli še vse tisto, kar vas še zanima, pa mogoče še ne veste. Tako boste takoj po tem mojem nagovoru lahko še enkrat pogledali video posnetke v posameznih programih, kasneje pa se za dlje časa družili s mojimi kolegi, ki vam bodo povedali vse, kar boste želeli. Če bo še kaj ostalo, pa se potem dobimo še na videokonferenci z mano. Na naši šoli želimo dati vsakemu, ki pride, tisto, kar potrebuje. Zagotovo smo uspešni, jaz vam želim dobro odločitev, kakršnakoli bo vaša odločitev, bo prava.